spoštovani gostje, vabim vas, da ostanemo za himno Republike Slovenije ter himno Evropske unije. Spoštovane dame, cenjeni gospodje, dragi prijatelji Don Boska in naše hiše, pozdravljeni. Čudovito vas je videti zbrane v tej vsem tako dobro poznani dvorani. 25 let spominov nas tako ali drugače povezuje med seboj in čeprav je okoli vas cel kup nepoznanih obrazov, je občutek, da nas vse prevevajo skupna čustva do te ustanove neprecenljiv. Iskreno vas torej pozdravljava na praznovanju 25. rojstnega dne gimnazije Želimlje in doma Janeza Boska. V življenju je točno toliko posebnih priložnosti, kolikor se jih odločimo praznovati. In odločili smo se iz današnjega dne narediti dogodek, ki bo ostajal v vaših srcih še dolgo, tako vsaj upamo. Naj vas prihodnje minute napolnijo z ravno pravšno mero nostalgije, norčavosti ter hvaležnosti. Midva pa na oder vabiva direktorja Zavoda svetega Frančiška Saleškega, gospoda Petra Polca, da spregovori nekaj besed. Spoštovani gospod nadškof Stanislav Zore, spoštovana državna sekretarja na Ministrstvu za šolstvo, gospa Andreja Brle Lakota in gospod Tomaž Boh, gospod župan Ivan Jordan, gospod višji predstavnik Salezijancev Janez Potočnik, dragi Salezijanci, snovalci te ustanove, profesori, vzgojitelji, drugi zaposleni, bivši in sedanji dijaki, starši, predstojniki sestrskih ustanov, in vsi, ki vas nisem doslej še posebej omenil. Veseli me, da vas smem prav vse pozdraviti na našem praznovanju. Pred 50 leti smo Salezijanci prišli v to Finžgarjevo dolino pod svobodnim soncem. Kar so v potu svojega obraza
in žulevimi rokami gradili salezijanci in prvi dijaki, je bilo kot seme. Danes se veselimo, ko ugotavljamo, kako bogata je 50-letna žitev. Pred 25 leti so bili prelomni časi tudi za to ustanovo. Da je lahko stopila na novo pot zasebnega šolstva, je po mojem mnenju zasluga predvsem štirih pomembnih ljudi. Idejno sta krmilo obrnila v novo smer takratni višji predstojnik salezijancev Stanislav Hočevar in želimenski salezijanski ravnatelj Lojze Dobravec. Oba sta se danes opravičila, saj imata v Beogradu in Rimu neodložljive obveznosti. Med snovalci te ustanove se bil tudi ti, Janez Vodičar. Salezijansko tradicijo celovškega Modestovega doma si prevedel v želimenski jezik. Tvoje delo ni bil samo prevod, to je bila lepa priredba. Hvala ti. Da je od ideje do uresničitve dolga pot, še kako dobro ve prvi ravnatelj gimnazije Želimlje, Marijan Kuralt. Z vipavskim ravnateljem sta izpeljala ta prehod. Hvala, ker si nosil največje breme ustanovitve gimnazije Želimlje. Verjamem, da ti je lepo, ko vidiš sadove svojega dela. Zahvala gre ministrstvu za šolstvo, s katerim dobro sodelujemo. Z vašo podporo želimelsko drevo vse bolj raste in v slovenski šolski prostor prinaša nekaj drugačne, poželimelsko nasmejane svežine. Upam, da bomo dobro sodelovali še naprej. Za razumevanje in podporo gre zahvala salezijanskemu višjemu predstojniku Janezu Potočniku in njegovim predhodnikom. Vem, da je naš ustanovitelj finančno precej omejen, a tudi druga podpora še kako šteje. Hvala tudi doslej neomenjenim ravnateljem, Tonetu Ciglarju, Francu Podbevšku ter sedanjemu domskemu ravnatelju Petru Končanu, ki dijaški dom odlično vodi že več kot desetletje. On je tudi vodja skupine, ki je pripravila današnjo prireditev. Posebna zahvala gre vsem nekdanjim in sedanjim delavcem te ustanove. Razlike v plači dobrega in slabega delavca v šolstvu skoraj da ni. In zato sem še toliko bolj ponosen, da imamo v tej hiši toliko dobrih ljudi, ki v svoje delo vložijo mnogo več, kot se od njih pričakuje. Nasmejane mladosti na tem obrobju Ljubljanskega barja ne bi bilo brez vas, dragi, nekdani in sedani dijaki. Ko vas človek spozna, vas, ustvarjalne, življenja polne nadebudneže, kar ne more, da vas ne bi imel rad. Marsikdaj si mi, pedagoški delavci, razbijamo glavo, kako bi vas kaj naučili. A če smo iskreni, moramo tudi mi priznati, da se ob vas velikokrat učimo tudi mi. Za vas še šolajoče, pa še ena želja. Naj bodo Želimlje kraj, kjer se boste razcveteli v najrazličnejših smereh in kjer nasmeh na vaših licih ne bo zamrl. Da pa mi ne bomo zoprni, tega vam pa res ne moremo obljubiti. In hvala tudi staršem, ki ste svojim otrokom že pri 15 letih podpisali tisto prijavnico za vpis v prvi letnik in pustili, da so odleteli iz vašega varnega domačega gnezda. Zaupali ste nam svoje otroke. Trudili smo se in se še bomo za njihovo dobro vzgojo in izobrazbo. Zavedam se, da še zdaleč nismo popolni. Veseli pa me, da v tej ustanovi, v kateri sem že celo večnost, vidim veliko, veliko več dobrega kot slabega. In zato menim, da je lepo, da smo se zbrali za ta srebrni jubilej. Naj bo na to hišo še dolgo Božji blagoslov, današnji večer pa naj bo res na široko nasmejan. Dobrodošli v Želimljem.
Hvala gospodu Petru Polcu. Zdaj pa k besedi vabim državno sekretarko na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport, doktorico Andrejo Barle Lakota. Prosim. Spoštovani, v čast in veselje mi je, da vas lahko pozdravim v imenu Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport. Ponavadi ob takih obletnicah začnemo govoriti o pomenu izobraževanja. Toda kaj naj rečem tistim, ki so temeljito spremenili zgodovino slovenskega šolstva, ki so vanjo posegali s svojim načinom dela, ki so prispevali k temu, da je izobraževanje pomeni to, kar danes je. Kaj ne rečem tistim, ki s takim navdušenjem in aplauzom pospremijo svojega direktorja? Torej, zelo težko bi govorila in povedala kaj novega o pomenu izobraževanja, pa vendarle ne vas spomnim, da ne glede na vso dediščino, ki ste jo pustili v zgodovini slovenskega šolstva, je to obdobje drugačno od vseh ostalih. Drugačno zato, ker je izobraževanje danes oziroma znanje in izobrazba ključna določnica položaja posameznika. Prav zato smo morda včasih nekoliko nestrpni in od izobraževanja terjamo več, kot nam to lahko daje. Naslavljamo nam vse družbene probleme in mislimo, da je to rešitev prav za vse. Zato sem prepričana, da je seveda breme, ki ga nosijo strokovni delavci, včasih preveliko. Strokovni delavci, na njih se naslavlja praktično prav vse, naj rešujejo svet, naj rešujejo tudi tisto, česar družba sama ne zmore. Ta obletnica ne govori samo o pomenu izobraževanja in o tem, kaj izobraževanje v današnjem svetu je. Govori tudi o tem, da smo se uspeli končno dogovoriti in umestiti zasebno šolstvo kot pomemben del slovenskega izobraževalnega sistema. Slovensko šolstvo, zasebno šolstvo, je tisto, ki bogati šolski prostor. Prav zato ne glejte z nezaupanjem številne diskusije, ki včasih problematizirajo položaj zasebnega šolstva. Te diskusije niso vedno dobronamerne. Čisto v resnici razumemo slovensko zasebno šolstvo kot pomemben del našega prostora, kot pomemben del našega izobraževanja. Res pa je, da so včasih premisleki, ki jih nov čas zahteva, potrebni. Premisleki, ki jih najbrž vidite tudi v drugih državah evropskega sveta. Naj bo današnje praznovanje zares prostor za to, da se spomnimo na vse, kar je bilo narejeno. Z velikim veseljem sem danes obujala spomine, kako sem že enkrat obiskala šolo, tudi z gospodom Kuraltom sva že kakšno reč skupaj naredila. Naj bo prostor za to, da si vsi mladi, ki ste v tej šoli, ki živite s to šolo, rečete, res je včasih težko, ni enostavno. Ni enostavno zajeti vso dediščino tega sveta, pa vendar me ta omogoča, da si zgradim nov svet, da postanem aktiven del družbe. Vsem strokovnim delavcem želim, da bi še naprej s takim zanosom opravljali svoje poslanstvo, da bi jim zares njihov poklic prinesel toliko radosti, kot jim prinaša, sicer v tem poklicu ne bi zdržali. Vsem staršem in lokalni skupnosti pa želim, da bi še naprej Želimlje in Želimljanska šola bila v njihovem srcu kot pomemben del njihovega življenja. Hvala vsem. Laudate cum
mikrofonu pa vabim še ljubljanskega nadškofa, metropolita, monsignorja Stanislava Zoreta, da nas nagovori tudi on. Najprej, vsi dragi zbrani, eno takšno zelo osebno doživljanje, vedno je težko govoriti obrazom, ki jih ne vidiš. Vsi predragi, spoštovani častni gostje, dragi bratje Salezijanci, spoštovani sedanji in bivši uslužbenci tega zavoda, dragi sedanji in bivši dijaki Želimeljske gimnazije, dragi starši in vsi prijatelji te ustanove. Praznovanje 25-letnice je najprej priložnost za to, da vam čestitam. Da vam čestitam tudi v imenu Krajevne cerkve in tudi v imenu cerkve na Slovenskem. Da s temi čestitkami obogatim vaše praznovanje, da se radost pomnoži in da se hvaležnost razraste. Ta hvaležnost najprej sega k tistim, ki so imeli vizijo in pogum, da so naredili tisto, kar je bilo mogoče. Včasih, ne samo pred 25 leti, ampak še prej, v katere segajo začetki te ustanove, je bilo možnost narediti to, kar so naredili. Niso ustvarjali nemogočega. In ker so naredili to, kar je bilo mogoče, so premikali meje, so spreminjali razmere v slovenskem šolstvu, kakor smo slišali gospo sekretarko, in so spreminjali način razmišljanja in odnosa do zasebnega šolstva. In mislim, da je to za vse nas pomembno sporočilo. Narediti, kar je mogoče, kajti samo na ta način lahko potem dosežemo cilje, ki so v prvem hipu morda videti nedosegljivi. Potem sem iskreno hvaležen bratom Salezijancem za to, da so ostajali zvesti svoji karizmi v ugodnih in neugodnih okoliščinah, kakor pravi apostol Pavel, so bili vzgojitelji, so bili blizu mladim in so skušali mladim posredovati celovitost, ki je potrebna za njihovo osebno rast. In hvala vam za to, da ste ostajali tej karizmi zvesti, tako kakor je bilo v tistem trenutku mogoče. Iz te zvestobe karizmi je danes zrastel ta praznik 25-letnice ustanove gimnazije v Želimljem. In zahvaljujem se tej ustanovi, da izobražuje in vzgaja. Da po eni strani raste spoznanje, da po eni strani raste znanje in po drugi strani istočasno raste srce. Kajti samo znanje, ki ga vodi in usmerja srce, more v polnosti graditi družbo. In zato se vam zahvaljujem, da vzgajate in izobražujete dijake s celoma. In vam, dragi dijaki, ki ste danes praznični in boste jutri ponovno delavni, polagam na srce eno izmed prvih besed svetega pisma, ki jih Bog namenja človeku, namreč v potu svojega obraza boš jedel kruh. Tudi v potu svojega obraza, na ta način, da sedite za mizo, da sedite za knjigo, se potem veselite čudovitih uspehov, preverjanja znanja med letom in tudi odličnih rezultatov vsako leto znova na maturi. Vsem vam, dragi dijaki, dragi profesorji, vsi, ki živite s to hišo v Želimljem, želim, da bi bilo tukaj veliko sonca in veliko svobode, da bi skozi to hišo rasli v svobodne ljudi, ki bodo osvobajali naš narod, osvobajali našo domovino in ki bodo v te ljudi našega in jutrišnjega časa
prinašali sonce. Sonce znanja, sonce srčne omike, sonce ljubezni do naroda, tudi sonce ljubezni do Jezusa Kristusa in do svetega Janeza Boska. Še enkrat iskrene čestitke vsem. V 25 letih se lahko zgodi marsikaj. Človek zraste iz plenic v odraslo življenje, drevo iz drobne sadike požene močne korenine. Iz gradbene jame pa lahko nastane uspešna gimnazija z dijaškim domom. Res, 25 let ni majhen korak. Spremembe se dogajajo počasi, rast je kdaj tudi boleča, uspehi pa ne pridajo vedno takoj za vloženim trudom. Ni dovolj le začetni entuzijazem, potrebno je tudi čakati, biti potrpežljiv, ustrajati. Tudi naša ustanova je iz smelih in drznih idej rasla počasi in s pomočjo mnogih pridnih rok, bistrih umov in pogumnih dejanj, korak za korakom. S pogledom uprtim naprej, a z nogami trdno realnosti danega trenutka. Stara modrost pravi: ko je življenje sladko, se zahvali ter praznuj. In ko je življenje grenko, se zahvali in rasti. Rastemo že 25 let, a to pravzares ne pomeni, da je življenje le grenko. Veselimo se lahko tolikih čudovitih mejnikov, dosežkov in nepozabnih trenutkov, da bi jih bilo nemogoče strniti v besede. Zato naj v naslednjih minutah o vsem tem spregovori umetnost. Spoštovani, vabiva vas, da se prepustite čarobnosti glasbe
dramskemu ustvarjanju, modrim besedam in govorici fotografij. Naj vse to vaše čute popelje skozi 25 let življenja te hiše in iz srca upava, da se bodo v vaših spominih na tej poti zbudila tista pristna želimelska čustva, ki jih zares poznamo le tisti, ki smo bili tukaj kdaj doma. Polna pest semen. Semena, iz katerih lahko zraste toliko reči. Semena so tako skrivnostna. Male pikice, v katerih se lahko skriva cel gost. No, sanje v tem gozdu pravzaprav. Iz semen samih pač ne bo nič. Sanje. Sanje so imeli tudi tisti, ki so mi dali ta semena. Sanjali so drzne, pogumne sanje. In sedaj je odgovornost moja. Moram jih posaditi, moram jim najti mesto. Ampak kam vendar naj jih dam? Le kam naj postavim to zemljo? Le kam naj jo položim? Cela posoda je polna. Zemlje te. Skrivnostne gmote. Polne življenja. Tako polna moči je. Nahrani lahko sadiko in ji pomaga zrasti visoko. Toda z mojo zemljo slabo kaže. Sama je v tej posodi. Brez sadik in brez semen. Pa tako rodovitna izgleda. Škoda. Hej ti, kam pa greš? O, pozdravljen. Svoja semena skušam rešiti pred neizsanjanimi sanjami. Pa saj to je lepše kot sanje. Poglej, jaz imam polno posodo zemlje, kot nalašč, če to ni naključje. Naključje? Prebrekla kot načrt, ki je bil zasanjal naprej. Torej, potrebujeva le še pravo mesto in lahko bova odkrila... Kaj bo zraslo iz semen? Ni preblizu in ni predaleč. Prijetno, a svobodno. Všeč mi je. Torej, tukaj? Dajva.
Mislila sem, da bo večje to drevo, bolj močno. Mislila sem, da bo pod njim bolj varno. O, pozdravljena, tudi ti si iskala novo drevo. Lepo, da ne bom sam. Tako torej, to je to novo drevesce, ki raste v našem gozdu. Tako majhno in krhko. Oh, saj še raste. Nedolgo tega so ga posadili, če še ne veš. Postalo bo veliko, boš videla. V njegovih vejah bodo nekoč lahko napeli veliko gugalnico. Kako veš? Ne vem. Verjamem. Verjameš? Tudi jaz bi rada verjela. Rada bi verjela, da sem prišla prav. Da bo to drevo pognalo močne in trde korenine, ki bo dosegale globoko v zemljo. In da bo njegova krošnja polna ptic. Da bodo njegove veje močne, kot roke mojega očeta. In rada bi verjela, da bo nekoč tukaj gugalnica. Zanima me res, kaj bo zraslo iz tega malega drevesca. Mogočen hrast morda, ali pa prilagodljiva breza. In kaj, če bo drevo ostalo nizko in grmičasto in neugledno in neuporabno? Ne bo. Obrezovala ga bova. Zalivala, skrbela zanj, molila. Bova? Bova zmogla? Oh, saj ne bova sama. Pomagali nama bodo. Prinašali bodo vodo, pomagali rahljati zemljo, obrezovati suhe veje. In če pride vihar, tako krhko je to drevesce, kaj če ga podre? Kaj mu daje moč, da sploh raste? Strast, vera. Vera tistih, ki so ga posadili. In mi dva, ker sva prišla. Ker sva se želela spočiti v njegovi senci. Kaj ni prijetno tu ob njem? Prijetno, seveda. Tudi zato, ker si prišel še ti. Lepo je imeti prijatelja. Da nisem sama, da sva se našla. In morda pride še kdo. Lepo bi bilo, če bi prišel še kdo. Tako bi se lahko skupaj gugali, ko bo tu gugalnica. Zakaj si prišel? Ker iščem, pa ti? Ker upam. Govoriš, tebe tam i uhoda se glasi.
Tam nekje za devetimi gorami in devetimi dolinami je nekoč prelepem sončnem popodnevu hodil sem ter tja po planjavi, kdo že? In je bilo res tako pravlično? Niti ne. Ni bilo za devetimi gorami, niti ne za devetimi dolinami, ampak zgolj neki pogosto blatni dolini, ki so jo takrat le redki poznali. Ti, ki pa so jo spoznali, so se pogosto hrepeneče ozirali po njej proti bolj znanim in živim krajem. Prav tako ni bilo v pravličnem času. Bilo je pred dobrimi 25 leti, tisto nedeljo popoldne 1. septembra leta gospodovega 1991. Sonce je res prijetno sijalo, a o kakšnem princu ni bilo ne duha, ne sluha. Po poti tamle ob nogometnem igrišču sem nemirno hodil kar sam. Res da mlajši, kar še ne pomeni, da sem bil kaj bolj pameten. In kdo sploh je ob svoji prvi veliki ljubezni pameten? S pogledom proti cerkvi, ne toliko iz kakšne globoke pobožnosti, ampak iz nemirnega pričakovanja, sem meril dolžino večno znane poti. Marjan kot novopečeni ravnatelj šole je takrat vsaj malo vedel, kdo bo prišel. Domu smo imeli le imena in število mest, ki jih je bilo treba pripraviti. Če se prav spomnim, je bil to zame trenutek resnice. Sam sebi sem ponavljal, to si hotel, to imaš. Po več kot leto dolgem prizadevanju, po takih in drugačnih načrtovanjih in prepričevanjih, pomislekih in spodbudah, je končno nastopil trenutek, ko bomo iz hrupa dogajanja na Roški in vzhičenosti ob razglasitvi slovenske neodvisnosti, ob trmi in jezi vojne za Slovenijo in upanju, da nam bo končno zasijalo sonce svobode, dodali še nekaj, kar se je v zgodovini izkazalo kot najboljše zagotovilo prihodnosti. Prvo res drugačno šolo v svobodni Sloveniji. Vsaj mislil sem si tako. Dobro, da nisem videl vse prihodnosti. In ta prihodnost je tisto sončno popoldne dobila meso in kri. Pripeljali so prvega in nato še drugega in nič kaj pravlično se mi niso zdeli. Ob razglašeni kitari, žalostnega pogleda in izgubljenosti s slušalkami na glavi, do potekajoče hoje, sem pospremil enega za drugim do skrbno pripravljenih prostorov in varne Francove roke. Še dobro, da sta Pavle in Boštjan šla drugam, je bilo 9 zagretih prišlekov čisto dovolj velik zalogaj za mojo takratno prebavo in transformacijo pričakovanj. In se je začelo nič kaj pravlično. To pravilo, ta urnik, tega ne smeš, to moraš in sončno popoldne je postalo siv in različen delovnik. Odkar sem bil želimljem, sem si želel, da bi se tu rojevale ideje, utirale srečne poti mladih življenj, snemali filmi, uprizarjale gledališke predstave, ustvarjala likovna in literarna dela, kopičilo znanje in razkovalo v učilnicah. Tistega nedeljskega večera se je moj nemir in pričakovanje popoldanske hoje spremenil tuhtanje. Bo iz tega sploh kaj ali bo le en velik prazen nič? Ponedeljek so se pridružili še vozači. In z dneva v dan so bili taki in drugačni skriti vogali vedno bolj iskani. Še dobro, da je bila jesen in so koruzo kmalo pospravili. Nič več hoja, pričakovanja in ustvarjalnega nemira, ampak le še prizadevanje, da bi bilo vsaj še malo reda pri hiši. Pravljica je postajala stvarnost pravilnikov, soočenja z grozo ocen in vsakodnevnega preganjanja, zdaj k knjigi, zdaj k delu, spet na igrišče, da ne govorimo o kapeli. Kljub vsemu je bilo treba sprejeti ministra in nadškofa, saj sta si vzela čas, da prideta in uradno inaugurirata nov zasebni vzgojni zavod. Začeli smo priprave, idej veliko, a malo poklicanih. Še od tistih nekaj zagretih jih je nekaj pristalo v bolnišnici. Takrat sem si rekel, no, dobro smo začeli. S tem pravljica ni postala drama,
pravličnost se je šele začela vrtinčiti v skrivnostnih tolmunih. Res, da nismo dobili Oskarja, še manj Nobelovo nagrado, prav tako se nismo uvrstili na vrh glasbenih lestvic. Kljub novim vratnicam in zimskemu zalivanju nogometnega igrišča nismo dosegli prve lige ne v košarki, še manj hokeju. A pravljica se je šele začenjala. Iz nekega Andreja, Marka, Sandija, Rajka, Ivana, Gašperja in tako naprej so vedno bolj postajali ljudje, za katere mi je bilo čez 4 leta žal, da so tako hitro zaključili. Iz nemirne hoje tistega nedeljskega popodneva do petkovega večera, ko smo sveže pokušeno deteljo okrasili dvorano za prvi maturantski ples, je pravljica v polnosti zaživela. Če so prihajali kot tujci, so odhajali kot prijatelji. In pravljica je šla naprej in prihajali so novi. Iskre pogumo so se kljub lenuhom kresale. Atomski vek je klical po čarobnih deželah in nemir prvih septembrskih dni pred 25 leti je v skrivnostnem mestu Arabeli ob zavzeti gradni skupnega stanovanja iz namesto uboge in močne kozice zraste v slona. Se oproščam, Klemen, da nisem pozabil. In še marsikaj drugega, vsaj upam, ne bom izpustil iz svojih spominov od tistih davnih pravličnih dneh. Res je iz drobnega in kozastega začetka vedno bolj se skupaj raslo v zvestega in čuječnega slona. Včasih nerodnega, sem ter tja nadležnega, pogosto zahtevnega, nikoli zadovoljnega, a vendar takega, da sem si končno lahko rekel, da je bilo tisto prvo septembrsko sončno-nedeljsko popovdne res ustvarjeno pod svobodnim soncem. Ujeti v tej pravlični dolini smo odhajali na Uskovnico, Pohorje in daleč po širnem svetu. Segali smo še po več svobode, včasih celo preveč, da je bilo težko prihajati nazaj in zvedavi zbornici razlagati, kako se živi daleč od šole. Drevo svobode je raslo, prvi sadovi so zoreli. In kako ne bi, ko smo ga včasih bolj posrečeno, drugič manj, skrbno zalivali, podpirali, sem ter tja tudi obrezovali in omejevali. Po 5 letih, pred dobrimi 20 leti, sem mislil, da se je ta pravljica končala. K sreči sem se motil. Ko me je Mihaela na tisti moj veliki petek popoldne peljala iz Želimnega, je bil to zame najtežji trenutek življenja. Danes vem zakaj. Ker je pravljica v 5 letih mojega življenja med dijaki in dijakinjami še kako postala resnična. Ko danes odaleč gledam na to pravljico, ko se vanja lepo redko prikradem, sem vesel, da živi in raste to novo drevo, ki smo ga usadili pred 4 stoletja. Kar sem sam tisti hoj in s pogledom proti cerkvi davnega nedeljskega popodneva doživljal, pogosto začuti med profesori in vzgojitelji. Čudovit je občutek, ko vidiš, kako se iz kurenta, ki je spravljal ob živce profesorja, kdo prelevil kurenta, ki zabava dijake. Želja in skrb, ki jo izžarevajo ti, ki namesto mene hodijo po želimskih hodnikih, da bi vsak mlad človek, ki prestopi prag te ustanove v duhu svetega Janeza Boska, začutil, da je tu doma, ker si bo lahko s trdim delom in prijateljskih odnosih usidral svojo življenjsko pot, daleč presega vse, kar sem si drznil sanjati na pravlično nedeljsko popovne. Pozabljam imena. Še sedežni red več ne pomaga. Slike počasi bledijo iz spomina, ostaja pa veselje, da je seme, ki je prebilo tisto uhojeno asfaltno pot, zglilo, izklilo in pognalo k višku in vedno bolj dobiva korenine in daje sadove. Nekaj je vidnih sadov, kar nekaj vas je tukaj. Še več je skritih, a lepši plodovi zorijo, najboljši šele prihajajo. Čas je za pozabljanje. Čas je, da si spet rečemo kot nekoč klubu K2, še ne vem, eno zagotovo vem, da lahko mirno rečem, da je srebrni jubilej le znanilec še bolj polnih 10 letij prihodnosti. Nemir ustvarjalnosti, nemir rasti in upanja, naj požene mogočno drevo in verjamem, da se bo iz še ne vem, kljub kakšnemu lenuhu, kmalo utrnil nov preblisk.
Dolg dan. Ja, ure so se vlekle kot za stavo. In vleklo se bo tudi popovdne. A veš, koliko dela imam še? Ej, a ni bilo danes pri 3. uri tako smešno? On predava na tako zanimiv način. Ja, tako strastno. Kot da je zaljubljen v svoj predmet. Dobre profesorje imamo. Srčne. Včasih se mi zdi, da malo rastem že samo s tem, ko jih poslušam. Ne filozofiraj. Pojma nimaš kaj filozofiranje, zato ker ne hodiš z mano k filozofiji. Včeraj nam je profesor pripovedoval, kako majhno je bilo včasih to drevo. Rekel je, da so se spraševali, če bodo korenine dovolj močne in če se bo sploh prijelo. Tako drobceno. Si predstavljaš? Danes pa v njegovi senci počiva toliko dijakov. Res smo se navadili, Nana, ne? Kar samoumevno se nam zdi, da stoji tukaj, nikoli pa ne pomislimo, da je nekoč mogel nekdo v to zemljo skopati luknjo in posaditi sadiko in jo potem zalivati in obrezovati. Pa kaj danes s tabo spet filozofiraš? Raje pomisli, kaj vse bi lahko bilo tukaj, če tega drevesa ne bi posadili. Lahko bi imeli tekaško progo, ali pa trgovino, ali nakupovalno središče. Ali pa opero. Ja, opero, ali pa kar cirkus. Veš, kaj v cirkus pa včasih tukaj tudi je? In veš, da je kloven ti? Daj no, ne bodi jezna. Kar naj ostane drevo. Kar nekako vzljubil sem ga. Uživam v tem, ko ga gledam, ko iz leta v leto raste. Postaja močnejše, krepkejše. Kdo pa zdaj filozofira? Res, tu bi lahko stalo karkoli, a posadili so drevo. In prijelo se je. Morda pognalo celo močnejše korenine, kot so si mislili. In sedaj smo se tako navadili nanj, da bi brez njega to zevala ogromna luknja. A ni res? Ja. Ja, je res. Čeprav nam gre včasih na živce, ker stoji tukaj na mesto opere. Ej, koliko nalog imaš pri matematiki? Veliko? Ne sprašuj. A si že prebral domače branje? Ja, in ker nisem vedel, kaj bi z odvečnim časom, se prebral še tiste iz naslednjega leta. Res, no? Pa ne, kaj s tabo? Oh, kdaj prej, ko začneva, prej končava. Leta 1978 so arheologi na severu Tanzanije odkrili najstarejše odtise nog naših prednikov. V zmešnjavi odtisov ujetih v tuf so našli tudi sled otroka, ki je stopal v izhojene stopinje odraslega.
morda mame, morda očeta ali pa starejšega brata, sestre. Od takrat do danes se je zvrstilo kar 100 000 generacij. In še vedno počnemo isto. Stopamo v uhojene poti svojih prednikov. Včasih sicer zavijemo malo po svoje, a ves čas pazimo, da se ne izgubimo. Ker vemo, da je varno in lepo, ko smo skupaj in človeku ni dobro samemu biti. Prav zato je Don Bosco pred 170 leti ustanovil prvi oratorij. Zapuščeni mladini je dal šolo, kapelo in dvorišče. Tako kot pri Sveti Trojici je tudi tukaj nesmiselno debatirati, kaj je na prvem mestu. A ker imam samo še 5 minut za moj govor, se osredotočim na šolo. Leta 1850 je Don Bosco zaprosil za potni list, da bi obiskal takrat še avstrijsko Lombardijo. V formularje na črto poklic prosilca zapisal učitelj. Učiteljskemu poklicu je svetnik vse skozi posvečal posebno pozornost. V istem času kot Slomšek pri nas je tudi Janez Bosco mladim polagal na srce, naj izkoristijo čas za učenje. Citiram. Ne mislim reči, da morate biti od jutra do večera brez najmanjšega oddiha, vedno obloženi z delom. Ne, tega ne zahtevam. Jaz vas ljubim in vam rad privoščim nedolžne zabave, toda predvsem vam priporočam zabave, ki vam ne bodo samo urazvedrilo, ampak vam bodo tudi koristile. Take zabave so zgodovina, zemljepis, ročna dela, telovadba in razna domača opravila. Konec citata. V skladu s temi spodbudami so delovali tudi salezijanci, ki so prišli pred 115 leti v naše dežele. Takoj so ustanovili ljudsko osnovno šolo na Rakovniku, nato še strokovne in obrtne šole ter gimnazijo. V istem času kot salezijanci na Rakovnik pa je prišel v Želimlje na Štraffaro duhovnik Finžgar in tukaj ustvaril roman Pod svobodnim soncem. Salezijanci pa so v dolino prišli šele leta 1966, ko o kakšnem svobodnem soncu na Slovenskem ne moremo govoriti. Komunistična oblast je namreč za dolga desetletja salezijancem oduzela šole, dvorišča in jih omejila samo na kapelo. Šele po rahli otoplitvi odnosov med cerkvijo in državo v 60-ih so salezijanci dobili zeleno luč za ustanovitev srednje verske šole. Zakaj ravno v Želimljem? Ker smo tukaj daleč stran od civilizacije in tukaj salezijanci niso mogli kvariti Titove mladine. O posvoboditvi na začetku 90-ih so salezijanci formalno ukinili srednjo versko šolo in namesto nje ustanovili gimnazijo Želimlje, prvo zasebno gimnazijo v Republiki Sloveniji. Nadškof Alojzi Šuštar je želimeljsko gimnazijo imenoval duhovni spomenik na zgodovinsko leto. To je bil zelo kratek sprehod skozi zgodovino. Kdor ne pozna zgodovine, je kot neumna opica, pravi star mongolski pregovor. Krivi preroki vam bodo rekli, pozabimo preteklost, glejmo naprej, fuj pa takšni nasveti. Drevo, ki nima stika s koreninami, ne da sadov. Sekira je že nastavljena, drevesom na korenino beremo v Lukovem evangeliju. Nerodovitno drevo posekajo in vržejo v ogenj, zaključi evangelist. Šola je prostor, kjer se ukvarjamo z dijaki, ne drevesi. A če je sadjarske nasvete pri svojih vzgojnih prilikah uporabljal že Jezus, jih bom pa še jaz. Sadjari in učitelji smo si podobni. Oboji opazujemo rast, presojemo, katere poganke pustiti, kaj privezati, kaj odrezati in kako mladim servirati sadove znanja tisočerih generacij. Rast 1209 smo spremljali v 25 letih. Don Bosco daje nasvete tudi nam, učiteljem in vzgojiteljem. Z razumom naj nadziramo strasti in pomagamo mladim prirasti. Kot kuge naj se izogibamo sentimentalnosti in navezanosti. Biti moramo štanga, na katero je drevo privezano. A vezi ne smejo biti pretesne, drevesu morajo pustiti rast v nebo. V vse nas, ki smo mladi po letih ali pa po srcu, je položeno obilje življenjske moči. Zdi se, da je moči za rast neskončno. Napaka. Obilo ni enako neskončno. Paziti moramo, da nas tok življenja ne pograbi, opijani odnese. Nikoli naj se nam ne zgodi kot pesniku Heblu, ki žalostno zapoje. In jaz, ki sem, pozdravljam tega, ki bi lahko bil. In jaz, ki sem, pozdravljam tega, ki bi lahko bil. Življenjsko moč lahko tudi zapravimo in ne rastemo v višino, v viharnik, ampak ostanemo pritlehni, pritlikav grm, ob katerem psi dvignejo zadnjo taco.
Naša rast se je začela ob spočetju. Nadaljevala se bo do smrti. Vsem želim neprestane rasti od sadike do razkošnega drevesa, katerega krošnja daje sadove otrokom, senco starčkom in skrivališče za ljubljencem. In toploto, ogen in svetlobo prihajajočim rodovom. Hvala. Thank you.
tako nadoma pride. Tiho, naenkrat. Vse je lepo, sijoče in sončno. Potem pa se prikrade. Počasi me zjo moje srce in me posem izčrpa. Življenje izgubi si. Dan postane meglen. Misli strahovito mračne. Naporno, da. Vse postane naporno. Vsak dan, še včeraj, blag in dišeč, postane krut. Trd, strahovito črn. Kje se zamejo dnevi, ki mi polomijo srce? Od kje se zamejo vprašanja? Vprašanja, ki bolijo, ki cefrajo možgane. In ne razumem, ne morem, ne smorem. Zakaj? Dan postane tako težak, kot bi se v meni rodilo nekaj blaznega in je hotelo povsem povžiti, mi uničiti, še zadnjo trohico miru, uničiti, izničiti, ničiti, nič. Nič. Ostane le še nič. Spomni se na drevo. Takrat se spomnim na drevo. Da. Spomnim se na tiho šelestenje njegove krošnje, ki enakomerno kljubuje nemirnemu ozračju in preprosto vem, da moram tja. Vem, da moram pod tisto krošnjo, pod tisto drevo. In vem, da mi bo mogočnost tistih vej dala zavetje pred divjanjem misli. Vem, da bom tam našla pristan svojemu nemirnemu duhu, ki išče. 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 Prijatelja, skupnost. Oporo v duši, ki razume. Ramo nekoga, ki ve, ki je že izkusil in pozna. Morda iščeš to? To iščem, da. In kraj, ki lahko samo sem. Sprejeta in ljubljena. Je to utopija. Utopija je lahko seme nove realnosti. Take kraje ustvarjamo skupaj. Z ramo ob rami in s srcem. Pridi. Zadihaj. Dovoli mi biti tvoja opora. Tu pod drevesom te čaka mir. Tu te čaka tudi on. Čaka te dom, ki je več kot hiša. Ker v njem ne prebivajo le prijatelji. V njem prebiva večni oče. Sanctify.
Dragi oče, spomini, kot da sanjam. Ne tale trenutek ni kar nekaj, ni nek nedeljski oktobrski večer. V tale trenutek se spleta danes in včeraj in jutri. In večnost pri tebi v tvojih varnih, ljubečih rokah. Res svet je spomin na včeraj, na čas, ko je bilo zasejanih, mislim, da prvih 19 semen, v stoletja hrepenečem letu rojstva Slovenije. Tedaj sem bil zraven in bil sem zraven še prej. Sanjam ti si res milostni čas za mnoge, pa tudi za me. Tvoja dobrotna roka mi je pokazala pot, dragi oče. Veter tvoje previdnosti mi je kot drobno seme odnesel na rob ljubljanskega barja. Nekoč v Želimlje. Pa saj še izreči nisem znal ime tega kraja. Le slastne Žemlje so mi tedaj hodile po glavi. In v to zemljo smo sejali semena za sveto poslanstvo. Bili so zraven in to leta pred mano. In so to zemljo pojili svojim znojem in jo rahljali svojimi žulji, ko so prav pred 50 leti zasadili prve lopate in postavili prve zidake za to želimljsko sveto drevo. Usajeno v to zemljo, napojeno tudi s krvjo. Da, tudi oni so del te zgodbe, saj tudi za to sveto želimljsko zemljo velja, da jo je oplemenitila in jo naredila rodovitno križ številnih mučencev, da, tudi mojih bratov, 30-erice Domboskovih mladih slovenskih sinov. Da, oče, tudi zato je zraslo to drevo. Blagoslovil si kri in znoj in žulje. In danes blagoslavljaš to zemljo in vse to semenje, pa mlado zelenje, pa bilke in vitke sadike, pa vsa ta mogočna in lepa drevesa. Da, blagoslavljaš pa tudi solze, solze veselja in solze bolečine. Vsak trud, vsako minuto za zvezkom, vsak korak tabli, vsako petico, pa tudi enojko, vsako zapeto pesem in vsako podano žogo, vsak grižljaj kruha, hvaležen dan v usta, vsak korak namenjen drugemu in vsak trenutek, ko je kdo pred teboj, dragi oče. In ta tvoj blagoslov prinaša nove in nove sadove. Hvala ti, oče. Hvala, ker vidim lepoto življenja, luč, ki jo širijo v svet, ti mladi. Hvala, ker slišim besede o tebi, ki jo prinašajo med ljudi. Hvala, ker čutim utrip njihovih src, ki ljubijo, trepetajo, hočejo, ki so pripravljeni tudi za velike stvari, za velike odločitve in odgovorne naloge. Hvala ti, oče, ker sem bil nekoč zasejan to želimljsko zemljo in se smem spominjati te blažene rasti. Bog ve, kje bi bil, če ne bi prehodil te poti. Zakaj tja v Želimlje, so me vpraševali fantiča pri 14 letih. Tam se počutim povsem domače, tam se podim po travnikih, tam igram ročni nogomet, tam so moji prijatelji in tam sem se stavil svoje prve molitve k tebi, oče. In še več, tukaj sem spoznal Domboska, njegovo ljubezen do mladih in še sam odprl svoje srce zanj in za mlade in zate. Hvala ti, oče, da smem sanjati srečo za vse mlade, za njihove družine in za semenje, ki ga bodo raztrosili v zemljo svojega življenja. Hvala ti, da smem sanjati srečo zanje že tukaj in zdaj, še bolj pa srečo s teboj za vedno in za vse večne čase. Thank you.
Poglej, odkar se srečujeva, to drevo raste. Pa res. Nikoli nisem opazil, saj... Sva tudi midva rasla z njim in ker... Se je zgodilo že toliko stvari. In rodilo toliko občutkov. Sva preprosto spregledala. Nisva opazila rasti. Strasti. Torej praviš, da bo drevo rastlo še naprej? Misliš daleč proti nebu? In globoko v zemljo s svojimi... Koreninami. To mislim, ja. Da. Mislim, da bo raslo. In mi bomo rasli z njim, kaj ne? Kakor si rekla. Nisem bila samo jaz, tudi drugi so rekli. Govorili so o drevesu. Sanjali so o njem. Želeli in upali. In ker jih je gnala strast. Strast si nekoč že rekla. Strast. Tudi ti si rekel. Da strastaš. Strastem, strastaš, strastemo. Rasla sva. Rastemo že dolgo. Nekateri ne strastajo. O kom govoriš? Ne sprašuj. O sebi. Nekateri so obstali. Brez strasti ali... Brez rasti ali brez korenin. Nekateri pa strastajo. Strastemo. Že dolgo. Že 5x5 let. Ko rečeš strastemo, verjetno misliš na breze in hraste, ki rastejo, ampak oni nimajo... Strasti na nas mislim, na ljudi. Te ustvarjene po Božji podobi. Ustvarjene in strastemo. V nebo si rekla. Visoko in uveje. In v črna tla. Oba sva rekla, da rastemo. In rastemo dlje. Ker želim dlje. In ker vsaka stvar rabi ime. Razen Boga. In kako je že ime tisti vasici? Tisti dolini. Kjer je 5x5. 25. Kjer že 5x5 let. Želijo dlje. In rastejo in strastejo. Tudi jaz želim rasti. Želim le slišati, kako drevo raste. In kako je v sebi ohranila vsa svoja prejšnja drevesa. In prejšnje čase. Se spomniš? Se. Želim je imeti tisti vasici. Da. Poglej, to je to drevo. Adamičnika, Ahačevčičeva, Aleš Tadej, Aljaž Barbara, Ambrožič Gregor, Car Maja, Andolšek Katja, Čater Tina, Antolič Tina, Čaukal, Anžel Gregor, Čeh Eva, Anželo Vardoman, Arh Manca, Arh Harmonika, Arno Umeš, Arno Šmartin, Arno Janes, Demša Janes,
Dragi gostje, spoštovani domači, dovolite, da se tudi jaz še enkrat zahvalim vsem, ki so ustvarili to prireditev. Ne bi nikogar posebej omenjal, ampak ustvarili so jo naši bivši in sedanji dijaki in razen nekaj pesmi bilo vse njihovo avtorsko delo. Hvala vam za veliko delo. S tem pa našega praznovanja še ni konec. Sedaj bomo zapeli še eno veselo in nismo imeli pevskih vaj, ampak zdi se mi, da boste pri drugi, tretji kitici lahko že vsi zraven peli, ena taka živahna pesem sledi. Potem pa ste povabljeni, da še malo počakate tukaj v telovadnici, da najdete kakšnega znanca, kakšno rečete. Tu zgoraj se bodo potem odvijale še neki filmčki z nekimi malo bolj hudomušnimi fotografijami iz preteklih 25 let. Pri shodih lahko dobite nova letna poročila. Instrumentalisti bodo igrali in ko bodo instrumentalisti po kakih 10-15 minutah omolknili, bo pa to menda znak, da je že v šotoru vse pripravljeno, da dobite tudi kakšen skromen prigrizek, da pot domov ne bo predolga. Hvala lepa, pa še kdaj. Yeah.